No, vse tisti, ki se spomnite leta 78, jaz se ga namreč ne, takrat sem bil jaz 2 let star, tako da takrat se nisem jaz zanimal prav dal za musko. Najbrž veste, da so harali po lestvici takrat prvič tudi Pankrti in to s Komarom Ljubljana in Bolana. In pa ste najbrž tudi pogruntali, da je moj prvi gost frontman skupine Pankrti Pero Lovšin. Živo, Pero? Živo. Hvala, ki si moj gost. In glih smo ugotavljali okoli teh spotov, da v bistvu leta 78 še niste delali spotov, ampak ste se sam poskušali neki na 8mm filme spraviti. No, to so kakšni kolegi delali, ne, tako da obstaja en zapis tega z enega naših prvih koncertov. Ampak problem je, ker to zdaj težko prevesti na druge nosilce videa in filma, tako, ampak enkrat pa mogoče to narediti. Bo kakšen antologi, verjetno. Ja. Rečemo. Začeli ste v bistvu en let prej, 77. leta, kako da je šele 78. single prišel, se v bistvu to za te sice čase je bilo to kar hiter, ampak... Ja, v bistvu je bilo, ja, ker takrat je zgledal, ko smo mi začeli, da bo ploščo posnet s tako muziko, ko smo mi delali, da je to nekaj čisto skoraj nemogočega. Čeprav smo imeli že koncerte razprodane, dosti velike dvorane in tako, ampak... Enostavno je, smo dobili ponudbo od takratnega Škuc Ropota. Zanimivo, da smo šli snemati v Staro Gorico. Lih takrat, ki je bilo evropsko, svetovno prvenstvo košarke v Manili. Tako da smo se kar zabavili. Ki si glih košarko omenil, Pero bo tudi prvi gost, ki je uspel prinesti fotografijo tvojih stopnic. In tole, kar se bomo zdaj ogledali, je osebne Perotove super stopnice. No, Pero je omenil košarko, tole so bile pa stopnice z bežigrajskega centralnega štadiona v nogometu. Zakaj, kaj so te stopnice tebi toliko pomembne? Zato, ko hodam vsake 14 dni po njih. Kaj si tako? In to po ene trikrat, vmes me najprej pridem, potem grem med polčasom na kakšen pier. To je prav športnik, ja. Potem pa pridem nazaj spet, ne. To se pravi, ena taka božja pot to je, ne. A si toliko spremljaš te zadeve v šport? Tok. Tebe tudi vsak let vidimo, ki so te tekme razne med estrado slovenskom, bomo temu rekla, no? Ja. Pa športniki, tako da očitno se kar s tem ukvarjaš. Dobro, ja, šport je bil nekaj časa tudi moj poklic, zabava, posel, tako da... Pa ti še znese? Zdaj je veselje, pa po svoje tudi nuja, da se... Človek obdrži v formi, ti pravi. Ok, Pero je še zmeril v formi in tole, kar smo zdaj pogledali, je pa prvi vaš video spot, če se ne motim, 8. dan. No, ja. Tako, prvi, no. Rečemo, da je to eden, mogoče prvi tak čisto resen video spot, ne. Prej smo posneli serijo različnih oddaj, z katerega so se montirali spoti, čeprav so bili tudi narejeni glede čisto po komadu. Že ene 3-4 leta sem prav sodelovanje s televizijo posnel živ koncert, rečemo, tako prej, ne, 82. To je pa en tak prvi resen projekt, ki ga je režiral človek, ki ga še zdaj rad gledam v televiziji, Slavko Hren, in mislim, da je dobra kombinacija. Evo, 8. dan. Četrti dan je ustvaril luči na nebu, da bi lažje gledal, kar je naredil. Peti dan je rekel, ne bodo ribe in ptice, da bilo vesel v vodi in v zraku veselice. Šesti dan je ustvaril bitja zemljska in njihovega gospodarja človeka. Sedmi dan je dokončal svoje delo in kmalu se mu je dolgca je zazdelo.
No, to je bil 8. dan, s tem spotom niste imeli problemov s cenzuro, si pa omenil, da ste imeli z enim drugim. Ja, zdaj sem se spomnil, sem videl, od zadju se je vrtel spot Bandiera Rosa, ki smo ga 2 leta prej posneli kao za res na filmski trak z režiserjem Francijem Slakom. Ja. Zgodil se pa to, da je ta je pa prišel v bunker kot, ne, nekjer ga enostavno niso hoteli vrteti in tako da se je znašel pri nas, pri tam doma, kjer sem spravljal čistila pa metle in moji otroci bi takrat zelo, zelo mehni. Pa veseli, da so lahko igrali. Rasul, ne, ker mi je še zdaj žal. Kaj ste imeli pa problem z spotom za Marija Pomagi, ki ste rekel, da to pa nisem kjer hotel vrteti? No, s tem komadom si tak blizko, taki, bi rekel, zelo tihi problemi, praktično ga našlišeš na radiju, okol, ne, tudi v novi domovini, svobodni. Ne. Brez cenzure? Tako da je v bistvu ist, tle so podobne stvari. Mi smo ga za dekor smo posneli par kadrov v eni izmed cerkov in smo mislili, da je to čist lepo, ne, ker komad je v bistvu čist lep, tak, spravniški. Ne. Pa ni bilo in smo dobili zelo ostre kritike. Mislim, v bistvu praktično tožbo skoraj smo imeli na vratu, ker vemo, skratka smo. So dali tisti, ki so posneli to ad acta. No, tudi pri nam si ga zdaj ne bomo mogli ugledati, si bomo pogledali že tvojo drugo zasedbo, Sokole, ne? No, evo, vse to je bila ta zasedba, so že tle. No, smo že tle. No, in to bo komad. Čist nor. No,
Je tole zgleda bil najbrž rok proti vojni. Križenkah. Nemam pojma, moram reči, da se ne zmorem spomeniti. Videti pa tudi prvič nima prvo. Prvič sem videl tole. Prvič? Prvič sem videl, tako da zanimivo. No, zanimivo. Skratka, mi se trudimo biti zanimivi. Tole so bili še sokoli, pos je pa začel že delati z vitezi okrogle mize. Ja, obložene. Obložene, pardon. Ja, okrogla je bila druga zadeva. Kako si pa to ekipo zbral? V bistvu zbral sem jo z fanti, ki so igrali v glavnem kot goste sokolov. To so bili člani skupine Bigfoot Mama, mladi rockeri. Ja, so že kar stari ratali na sceni. In s katerimi smo se zelo fajn razumeli. Oni so zmeri pripravljali sabo tole aparate, da so pekli razne jedi, najrazličnejše jedi. Kdo je pa kuhar v bendu bil? Ja, Habula. Habula je bil tega. Habula je kuhu, peku, zmer bilo kaj dobro. Tudi jedu? Jedu in, in v glavnem je mi bilo zanimivo delati s to ekipo, tako. A pa je v bistvu ime prišlo kasneje, kakor si bend sestavil? Ja, ime je prišlo pa iz drugega razloga. Pa ne vem tudi točno zakaj, z kakšnega, ampak rad imam zgodovino, no. V bistvu imam rad zgodovino. Včas so bili vitezi obložene mize, ne. Okrogle mize. Da se še ti zaprk, dobro. In to je bil moj poklon zgodovini. Zgodovini. In vitezom. Ja, neč, kar pogledamo si, vitezi okrogle, obložene mize in pa perov luši. Ena je, ena je dva. No, ta zgodba se največkrat nesrečno konča. Dva in dva je štir. Od tle se je kmal, noben očel zamir. Seveda lahko pride še peti, da vse do konc pokvar. Zato je smislen kole, trije smo najboljši par. Srečno konča, dva in dva je štir. No, ljud klesek mal, noben več sem zamir. Seveda lahko pride še peti, da vse do konc pokvar. Zato je smislen kole, trije smo najboljši par. Yes.
Ali sem vrzljivo vedel kroč večer, ali sem se posvetil svojemu arhivu. Zati fino živce umiri, letnik 1986, da deluje že na podzavest. Letnik 1964, pri njem zaslišeš klavir. Letnik 1985, takrat ti angelci začnejo pet. Najboljše bi stali. Kena je sedem tri, ta je bila najmoroče krvi. Letni kena je štir šest, ta me naučila žlico jest. Letni kena je šeštir, prinesem diplomir z grih manir. Letni kena je pet pet, takrat sem prvi zlišil angelce pet. Najboljše pisali, ljubezen spremeni pogled na svet. Najboljše pisali, na tem ljuban svet. Ni važen od koga, ni važen za kva, glavno da se spremeni podoba sveta. Ni važen za kukur, ne za koklet, glavno da dobiš vesele za žlet. Ni lažen od koga, od vina, od ljubezni, od hriba, od morja, od trave, od polja, od čoge, od obzorja, od knjig, od vesolja, od boga, od potence, od nirvana, od abstinence, od filma, od junaka, od sonca, od oblaka, od smaka, od poroka, od srečnih, od roha, od muske, od greha, od teka, od smeha, od koga, od toga, ni lažen od koga. Najboljše biti starec, takrat spremeniš pogled na svet. Najboljše biti zalet, na tem ljuben svet. Najboljše biti zalet, takrat dobiš vesele za žvet. Najboljše biti zalet, na tem ljuben svet. No, zanima me, kako tvoji najbližji ali pa konkretno starši gledajo na takele komade pa video spote? Skeptično. Skeptično. Te še zmeri spremljajo? Ja, no, vsake toliko časa se kaj pogovorimo. Ampak ne, na kose pa nas nismo zelo dost menili. Nasploh v službah ali pa v poslih. Ampak bolj tako o kakšnih drugih vrednotah, rečemo, poticah. Druge slovenske vrednote. Vidno. Naslednji spot si delal v sodelovanju z Kud Idioti, snega ste ga pa Kud France Prešenen. Ja, seveda, Kud. Kud šemo. Pohvalil si se tudi, da ste se zelo dobro odrezali na hrvaški lestici spotov, Hit Depo, in mislim, da ti tudi pripada en še rekord, da si se prebil na prvo mesto. Ja, to je bilo res presenečenje, tudi za Idiote, ki so na Hrvaškem bili še v tistih časih, to treba razumeti, da je to bila še tuč globoko, Tučmanovo obdobje. In da so tam kar delikatno gledali na te stvari, delne. Je pa tako, da pač avtori, ki so to delali, to dajo, so očitno bili zelo, so simpatizirali s to vrstno zadevo. Sploh se vidi, da je rokeri so na Hrvaškem zelo simpatizirali za strujo, ki je zdaj zmagala. In, to je se pokazalo, da tudi ima rock'n'roll vpliv, kadar je čast in se splača kaj delati. No, pri tem spotu vsaj videti tako, da se zelo zabavate, pa da ste imeli, koliko ste pa snemali, en dan, dva? Ja, z Idioti je bilo zmeri zelo zabavno, čeprav
Vse smo delali dosti hiter, spot smo, vse spot. Jaz nisem noben spot delal več kot en dan, tako da. Tako da, tudi idioti, pa svršimo zajedno. Ja, ja. Poglejmo. Znam, da nismo vjereni, nisu više zaljubeni. Znam, da smo se tek upoznali, prve poljubce izmijenili. Ali nekad se to ne brine, ja reguliram brzine, ja reguliram brzine. Ovoj ćemo si šapati, u drugoj ćemo se maziti, u trećoj ćemo raditi, u četvrtoj sve izgraditi, da u petoj bi me mogla zamoliti. Si malo nervozna ili su više oprezna, možda si malo umorna ili previše sumorna, ali neka te to ne brine, ja reguliram brzine, ja reguliram brzine. U prvoj ćemo si šaptati, u drugoj ćemo se maziti, trećoj ćemo raditi, u četvrtoj sve izgraditi, da u petoj bi mi mogla narediti. Noben drug kot Perol Ušin, noben drug je tudi tvoj drug singel iz albuma Dan odprtih vrat, to je še zmeri tvoj aktualen album. Ja. Si pa mi omenil, da že snemaš neke nove zadeve, neke nove projekte? Ja, v bistvu smo bili ta teden, smo začeli snemati projekt, ki je vezan na himno, ki bo pospremila na pot slovensko nogometno reprezentanco. Mislim, da je to ena največjih poti slovenskega naroda v športnega dela. Novi dobi. Sploh pa športnega. Mislim, da bi kar poenotil zadevo. Tako da je zaslužila, da jo tudi glasba dodatno vrednoti. Ne. In mi smo se kle najdeli s futbalisti že večkrat, smo navijači. Govorim o projektu o fantih, ki so v skupini Zavedno in, to se pravi še Vlado Kreslin in Zoran Predin. In projekt zajema himno Slovenija gre naprej in še nekaj naših komadov. V bistvu smo se odločili, da bomo dali zraven še vse bo zapel den komad in zraven vmes malo sodelovalno. Kdaj to pričakujemo? To bo v bistvu sred aprila je planiran. Točno 16. april je planiran izid albuma. No, do 16. aprila bomo morali počakati na nov spot, na nov projekt. Jaz ti zahvaljujem za današnjo družbo. Enako. Mi si bomo pa pogledali lestvico od petka in pa seveda zadnji tvoj spot, ki se ga posnemo na Karibih.
noben drug. Čau. Lahko te čakam punca, ko sama okrog divjaš. Lahko te čakam punca, če provem, da druge imaš. Lahko te čakam punca, sam neki ti povem. Noben drug na voze, zajter tvoj domači sliva v džem. Mesto govorijo, da preveč piješ in kadiš. Da preveč naravnost mlade fante ti loviš. Nekar govorijo, jaz sem se že zaklel. Noben drug te na odonos objel. Zbudi se, tiper men. Nekar govorijo, jaz sem se že zaklel. Noben drug te na odonos objel.